V lokalnem okolju so organizatorji in nosilci dogajanja Ljudska univerza. Ti odigravajo vlogo koordinatorja tedna vseživljenjskega učenja in potem seveda na lokalni ravni navdušijo in vključujejo vse druge, ki se z učenjem in ustvarjalnostjo ukvarjajo čez vse leto. Ljudska univerza Krško organizacijsko v teh aktivnostih pokriva vso regijo. Letos v tednu, ki traja od 12. maja do 30. junija v podaljšanem terminu, z nami sicer sodeluje 29 organizacij in bomo skupaj organizirali 92 prireditev, namenjenih promociji vseživljenjskega učenja in se seveda nadejamo, da bo vsa ta promocija ljudi spodbudila, da se še bolj vključujejo v te neformalne oblike izobraževanja za vse generacije. Vseživljenjsko učenje pripomore h krepitvi znanja potrebnega na delovnem mestu, pa tudi zato, da strpno in v nekem sožitju bivamo v neki skupnosti, zato je ime parade učenja, drugo ime tudi dan učečih se skupnosti. Ki zajema vse generacije. Vseživljenjsko učenje je v dobrobit posameznika in skupnosti, pravi Leo Kramžar iz Doma starejših občanov. Šolski uspeh je mus, ne? Potem je pa to dobra volja. Kdor ima dobro voljo, ima tudi voljo do učenja. Po Sloveniji je bila letos parada učenja organizirana v 14 mestih.